Claro. Okay. Imaš. Pa vino dani vzemi. Jo. Pa spet vidva. Ja, spet pa spet šla. Pa naprem vidno. Kje je kum, lega, ima... Kume! Pazi. Ana, mam? Priča. Jo, evo to, lega. Yeah.
je naš ljubezen. Čuješ ljubezen. Boga v crkvi pa je praznik tudi Božje ljubezen. Tudi vajna poroka, da Kristina in Davor ni samo praznovanje vajne medsebojne ljubezni, ampak tudi praznovanje Božje ljubezni do vajne. Zakraj svetega zakona, ki je Rosta podelila drugemu in ga sprejela drugo drugega, je namreč zakrament, po katerem sta mož in žena drugemu znamenje Božje ljubezni. In v tem je razlika med civilno poroko in zakramentom poroke. Po zakramentu svetega zakona je človeški ljubezni pridružena Božja ljubezna. Človeška ljubezen je Božje ljubezni. Po ljubezni bo Kristina postaje ljubljena z milom Boga. In po Kristini ljubezni bo Davor postaje ljubljen z milom Boga. Po Davorjevi ljubezni bo Kristina lahko počutila, kako jo ljubi Bog. In po Kristini ljubezni bo Davor lahko počutil, da ga ljubi Bog. Vajna naloga, da nevesta in da ženi je, da omogočate Bogu, da vam bo lahko izkazoval svojo ljubezen po vajni med svojim ljubezni. Da boste res drug drugemu tudi znamenje Božje ljubezni. Po zakramentu, ki ga boste prejela, vam bo Bog daje moč, da vajna med svojim ljubezen ne bo vsakega. Prava ljubezen nikoli ne mine, smo slišali Božje besedo. Draga zaročenca, prišla sta v cerkev, da bo Gospod Bog pričal služabnika cerkve in njenega zbranega očinstva svetim pečatom potrdil vajno ljubezen. Že svetim krstom vaj je posvetil, zdaj pa vaj bo s posebnim zakramentom obogatil in utrdil, da bo sta lahko ustrajala svestovi in da bo sta lažje izpolnjevala naloge zakonskega življenja. Zato vaj je povabila ostaneta, in vaju pričo zdravna cerkve vpraša. Davor in Kristina, ali sta prišla sem neprisiljena in sta se slobodno z vsem srcem obročila, da sklenete sveti zakon? Da. Ali sta pripravljena v zakonu vse življenje drugega ljubiti in spoštovati? Da. Ali sta pripravljena z vso ljubeznijo od Boga sprejeti otroke in izgajati po nauku Kristusa in njegove cerkve? Da. Da. Ko namerava spremiti sveti zakon, si podanita desnici in v pričo Boga in njegove cerkve izrazita svojo pripomitev. Jaz, Davor, spremem tebe, Kristina, za svojo ženo in obljubim, da ti bom stal zvest v sreči in nesreči, v bolezni in zdravju, da te bom ljubil in spoštoval vse dni svojega življenja. Jaz, Kristina, spremem tebe, Davor, za svojega moža, in obljubim, da te bom ostala zvesta v sreči in nesreči, bolezni in zdravju, da te bom ljubila in spoštovala vse dni svojega življenja. Gospod Bog naj dobrotljivo potrdi to vajno privolitev, ki sta jo izrazila v pričo cerkve in naj vama dopolni svoj blagoslov, kar je Bog združil, tega naj človek ne loči. Bog naš oče, prosimo te, blagoslovi ta prsta. Naj Davor in Kristina, ki jo bosta nosila, ohranita med seboj popolno zvestobo, ostaneta naj v tvojem miru, izpolnjujeta tvojo voljo in vedno živita v zajemni ljubezni. Po Kristusu našem Gospodu.
Kristina. Spremi ta prstan v znamenje moje ljubezni in zvestobe. In očeta, in sina, in svetega duha. Davor, spremi ta prstan v znamenje moje ljubezni in zvestobe. In očeta, in sina, in svetega duha.
izvrno meni moja posečka. Zato sam se načela kuće. Došli iz Opa, direkt iz odstruti, možda idu rodi. Ne, možda. Čekaj, možda idu. Hvala. Luka Slupčika, hitro, on sad priskoči. Pa je. Hvala. Na moj. Tako. Hvala. E, pa gdje si? Petka. Nema tebe, danas nigdje. Hvala. Čestitam. Hvala. Hvala. Miško. Hvala. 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 Hvala.
Ja, gremi tam, ja, po njega.